Jaz mislim, da ga ne bo stavil. Če je norc, je norc. Nimaš kaj. Jaz mislim, da ga ne bo stavil to, da bo kar tam ustal. Ne vem, to ni moje področje, ampak zdi se mi grozen. Grozen! Stiska me. Del se nima debilno. Nikakor. Del se pa lamudijo. Hoče, da bi potem vse podjihlo. Jaz se bojim, da ga ne bodo. Ker sicer ne spremljam veliko politike, samo kot človek se mi zdi zelo samo svoj, kaj naj rečem. Sploh ne vem, kaj se dogaja, sem na boja, itak da na boja. On ima svoje mišljenje. Ne vem, če ga boja. Ja, jaz upam zelo močno, da ga bono. Ker tole je kar mal šok. Sploh brez besed. To se ne bi smel zgoditi. To, kar je dejansko res kriminal. Ker Putin je seveda, kako bi rekel, no, ne bom rekel glih kraden, ampak prisvaja tako. In ljudi maltretirajo vse to. Ni prav v glavnem. Ne. Ja, prav bojim se, da ne. Slabe izkušnje so izkrimane. Ampak moram reči, da me je zelo prizadel tale poročila. Komi smo se malo covida znebili, pa je še večja zadeva. Ker slabše k vojna pa ne more biti. Ne. Tako vam bom povedala. Ja, jaz mislim, da ga bo na en način. Kajti, če bojo vsi skupaj stopili, Evropa, Amerika, jaz mislim, da bi ga mogli na en način. Po moje tudi sankcije bi ga kar dobro prizadile. Kako pa komentirate vso to situacijo? Zelo žalostno, da se to v Evropi zdaj dogaja. Ja, zame je nori človek, no, in s takimi norci. Spominjam je na Hitlerja. Isto je trdu skos, da ga ogrožajo Poljaki, pa da ga je lih zdaj napadali. Nekaj se isto ponavlja. Zate bi ustali in bojim se za Kitajce, da ne bodo skoristili še za kakšno Formozo. Tako da... Po mojemu, da ne. Ker je preveč trmast. Ne? On se odločil tako in verjetno bo tudi tako ostalo. Ne? Ne? Za pričakovati je bilo. Ne? Tako, ko se je pač se organiziral obkolice Ukrajino. Ne? To je že bilo naprej videti, da bo enkrat to počakal, pa je konc olimpijskih iger. Potem pa še v akcijo. Tudi to lahko ne moramo izključiti, da ne bi bilo tako, ne? Ja, jaz se tega bojim, ker zdaj bi rekel prilika, zadnjič je bil Putin na olimpijadi v Pekingu, ne? Najbrž, da so se kaj izmenili, ne? To je pa potem, ne vem, jaz bom malo 80 in bojim se, da še na vojno doživo. Upam, da ne, ne? Ja, bi rekel, da je skoraj to vse povezano nekaj. Ko začne en nekaj, pa poskuša še drugi, če bo uspelo. To so zelo težka vprašanja. Ne, da bi se zanimala, ampak z novicami sem bombardirala v vsakih poročilih. Upam, da ne. Upam, da ne, kaj naj vam odgovorim. Ja, mislim, da ne. Da se bojo zadržali, ker se tega tiče. Ker pa smo pa res praktično v tretji svetovni vojni. Ne? Ja, zna se zgodi, da še kaj drgam, ne sem tam. Prot Balkanu in tako naprej, ne. Saj tako je bilo včeraj rečen, ne. Ne vem, zakaj. Je, lahko je, se zgodi, ja. Vse povsod se nekaj. Brez zveze je to. Kaj? Ne bi vedel. Lahko tudi. Lahko tudi. Težko dešim. Kitajci pa ne vse so skupaj.
Mislim, da bojo malo počakali še, da ne bojo še. To, trenutno mislim, da ne. Ne bi vedela. To še mojstri ne vejo. Tudi za Putina si ne bi mislil, da bo kaj tazga naredil. Jaz mislim, da so ga že izzivali s tem, ko so skozi govorili, da bojo NATO namestili na njihove meje. To se pravi, so ga že prej izzivali, da jim tudi nekaterim to odgovar, da je to tako stane kot je. Komu mislite? Američanom. Zakaj? Ja, zato, da mi paše, da bojo Rusijo oslobili, da jo bojo tako naredili, ko je, mislim, tako no, v tem mislim, no, da je na to odgovarja. No. Mislim, da bi bil rezultat isti. Putin se ne bi dal. Je pozno. Vite, kaj jaz sem v politiku dosti ne mešam, samo kaj gledam televizijo, ki jaz sem že toliko star. Ko je bil začetek, bi se volil postaviti o te. Zdaj kaj do Amerikance, od tega odvisi. Zdaj samo Amerikance, če se postavili, potem da je dedo. Če pa se Amerikance ne bi postavili, pa je slabo. Za vse skupaj je slabo. Za celi svet. Mislim, da ne, ker niti ni vedel, kako se bo tole eskaliralo tako na hitro. Težko bi rekla, se je vse posod. Se viste, da se že tukaj med sabo se ne moramo zmeniti. Ja. Ne verjamem, da bi ga mogli. Ne bi pomagalo? Ne. On se je odločil se je tako, lahko je govoriti nekaj drugega, kot narediti. Ne, težko. Dobro ni. Ne, bomo videli. Jaz sem se rodila 43-ga glih v vojni. Ja. Seveda, to je normalno, dosti prej. Menite, da bi ga to ostavilo? Ja. Vprašanje, ne, zdaj. Pogovori, če bili prej, mogoče še kaj, ampak ni pa če sigurno, ne. Putin je Putin. Ja, vsekakor. Mislim, da bi pomagali, da bi zadržali. Mečkem bi drugače razmišljali, kot razmišljajo, ne. To je zopet zelo težko vprašanje za kakšnega bolj razgledanega politika. To, da je prišlo do tega vojnega stanja, se mi zdi grozljivka. Ja, kaj jaz vem, mogoče. Sam bi bilo mogoče pa prec narobe kaj spet, še hujše. Tako da bo na ta način poskušal z sankcijami pa tole, da bi ga mogoče malo prizadilo. Ma. Kaj vem, veste, s takimi ljudmi. Težko se je odzvati, če se z vojno nazaj, je svetovna vojna vzoveš. Ne? Vsi imajo atomsko orožje. Jaz mislim, da je težko je kaj reči. No? Ne vem, če kdo to pameten, da bi kaj tle povedal. Upajmo na, ne vem, da to zdaj razvija, da bojo vsak čas zasedali Ukrajino. Kaj so pol zgodbe? Ne vem, če kdo to ve. Zelo prepozno. Odzval se je, ampak čisto milo, ne, rečeno. Ja, takrat, ki je začel, mislim, premikati svojo vojsko na ukrajinsko mejo, ne. Takrat bi mogli posredovati, pa je bilo, ne.